Tovarna Orehek se nahaja na Prešernovi ulici v Kranju. Pri njih pečejo kruh na klasičen način, imajo več vrst kruha. Prav tako pa imajo bogato ponudbo pekovskega peciva, zavitki, krofi, piškoti. Pričakujejo vas vsak dan od ponedeljka do sobote. Od ponedeljka do petka med 6 in 20 uro, v soboto med 7 in 13. Za sladek obed in prijeten nasmeh Pekarna Orehek.